Ja, stojimo pod veliko mogočno lipo, ki je kot nekak čuvar v grajsko dvorišče. To, za našim hrbtom je bil najlepši del grajskega parka, park, kjer so bile stezice obdelane z kamnom, z fontanami. Danes žal od tega najlepšega predela ni nič ostalo. Nas v parku obvili Herberstein. Park je lepo gojen, v parku je tudi vodomet s kipom deklice. Nahajamo se v Ravnah pri dvorcu Gudenpihl. In sicer je to en najlepših parkov v Šaleški dolini. In nastal je po zamisli Marije Gošnik pred prvo svetovno vojno in sicer je bila diplomantka umetnostne šole na Dunaju. Nahajamo se pred vilo Široko, to je predmestna vila. Leži ob cesti Šoštanj proti Topolščici. Za to vilo je značilno, da je obdana vsa z zelenjem. Ima tri vrste parka. No, vse zadnje je bilo v načrtu, da te rastline rastejo z otroci. Ampak potem je pač tako naneslo, da družina je morala oditi. Drevesa so pa rasla. Te lokacije predstavljamo na ta način, da poleg tega, da smo izdali vodič po teh parkih, tudi organiziramo same strokovne izlete z našim vodstvom po omenjenih lokacijah. Z svojim delovanjem želimo predvsem spodbuditi zanimanje za obstoječe lokacije, povečati zavedanje o naravni vrednosti obravnavanih lokacij, hkrati pa tudi opozarjamo na ustrezno in neustrezno strokovno nego starejšega okrasnega drevja.